Skrimica sem zelo zadovoljna, prepričala me je njena naravna sestava. Všeč mi je hitro delovanje, všeč mi je, ker se jo dozira res malo in ker dejansko deluje. Tako da jo priporočam res vsem, da jo pač sprobate in se prepustite užitkom. Zdaj si na vrsti ti, da jo sprobaš.